40% Američanov jemlje antidepresive. Veste, kako v ZDA opredeljujejo depresijo? Kot nezadostno oskrbo z nevrotransmiterjem serotoninom. Če je raven serotonina nizka, ste po definiciji depresivni. Zato si ne bi mislili, da bi bilo zdravilo povečanje ravni serotonina, kaj ne? No, odgovorni tega ne počnejo. Namesto tega ljudem z depresijo dajemo SSRI-je, selektivne zaviralce ponovnega prevzema serotonina. To pomeni, da vzamemo še tisto malo serotonina, ki ga imate in ga razdelimo. Po definiciji ta pristop nikoli zares ne odpravi depresije, saj nikoli ne dvigne ravni serotonina. Zato številni bolniki jemljajo antidepresive 18 let ali več in se še vedno spopadajo z depresijo. 90% serotonina v telesu nastane v črevesju. Tam je prava tovarna. V 14 minutah lahko občutno izboljšate raven serotonina. Morda se ne boste več počutili depresivne, saj vaša težava ni bila depresija sama, temveč pomankanje naravno proizvedenega serotonina. Takoj, ko odpravimo to gensko mutacijo, raven serotonina poskoči in depresija se umakne. Tu nastopi Zeroin. Z osredotočanjem na temeljni vzrok nizke ravni serotonina, lahko Zeroin pomaga ponovno aktivirati proizvodnjo serotonina, poviša njegovo raven in zagotovi dolgotrajno rešitev za depresijo. To je prava moč. Cilj ni le dobro počutje. Cilj je zmagati v življenju. Cilj je ustvariti veličino.